sem Jernej in tole je moja maznica. Je letnik 91 z približno 150 tisoč kilometri. Originalno je bila 1.6 z 115 koni. Kupil sem jo od prvega lastnika. Mogoče celo malo preplačal, ampak na en način se mi pa zdi, da sem še zmer kar dober kupil, ker jih je imel ta človek res zelo rad, namreč imel je kar tri. Ta prvič sem se zagledal v eno rdečo, sem se s tem prodajalcem na eBayu nemškem že zmenil. Vse in potem ta zadnji dan, ko sem si avto vleko že organiziral in vse, je rekel, ja, veš, moj tasc se je razbil in zdaj mu bom pač to rdečo prodal. Pa je to tako nekako vodo padl, pa sem jaz naprej gledal po internetu in najdem tole, ne. Gledam slikco od tega prodajalca in vidim, o, se to je isti človek. No in mu pišem še enkrat in majster reče, ja, v bistvu imam še to pa še eno črno. No in sem rekel, okej, lej, avto vleka je zmenjena, jebi ga, pač ne bom imel rdeče, ne, bo pa srebrna. No in smo šli iskat, on je bil res velik ljubitelj, imel jo je res od novega garažirano, zelo malo voženo. Ne. Celo vzel si je ta čas pa obnovil kompletno podvozje, bila je tudi barvana, pač original srebrna, nič posebnega, tako da mi je nekako prehrano en velik strošek, ker te avti zelo radi gnijejo. No in jaz, ko sem jo pripeljal, seveda prva stvar je bila, da sem feltne menjal, ker prej je imela sicer dokaj lepe, ampak srebrne. Zame je srebrna na avtu barva, ki mi ni lih najbolj pri srcu in zato sem hotel malo kontrasta. Sem rekel, ok, rabim nekaj recimo srednjega cenovnega razreda, no, ali pa malo bolj pocen. Črne feltne, tele so mi padle v uč in sem jih kupil. So bolj tako placeholder feltne za kaj boljšega. Bomo videli v prihodnosti kakšne taj 37-ke ali pa kaj tazga. Poleg felten sem takoj pol tudi menil gume. Originalno gor so bile neke Hankook, neki. Groza v glavnem. Takrat sem razmišljal, da bi dal neko bolj konvencionalno gumo ali Pilot Sport, kaj tazga. No pa sem rekel, kaj pa če probam semi slike in sem pol probil te Nankangice in no, če tako rečem, to je zdaj že drug set. Ker so se izkazale za zelo dobre, zelo predvidljive. V dežju jo tako ne vozem, ki mi je škoda, za suhem so pa res super. Kaj še kaj drugega Gewindema, Tine, Flex z posledično je tudi spuščena. Je bila še nižje kot to, sam pol sem dal malo širše gume in je seveda posod začel čohati, pa je bilo treba malo dvigant nazaj. Kasneje sem tudi od kolega nekako povjerbal hardtop, originalno je bil srebrn. Ampak, ker, kakor sem rekel, srebrna men za avto res ni, smo se odločili, da ga vrepamo na črno, zato da vidim, če je pač to všeč. Načeloma, tekom zime bo tudi prebarvan na črno, ključno za stebrički. Drugo, volan je menan. Z originalnim sem imel ta problem, ker nisem njih najmanjši človek. Pa imam dolge noge, mi je bil v bistvu notar čisto v stegna zapičen in nisem mogel normalno avta voziti. Šel sem iz cirka 38 cm na 32 cm. Tudi sedeže sem zamenil, z originalnimi sem sedel konkretno višji. Imel sem manj prostora, pa sem šel na tele sprinte, ker so dokaj cenovno ugodni, pa še pašem v njih, pa pašejo ta avto. Ker problem premijati je to, da je zelo težko najti sedež, v katerega paše voznik in hkrat paše tudi v avto. Originalno, kot sem rekel, imela 115 konjev, 1.6 motor originalen,
imel je takrat kaj 150 tisoč prevoženih. To mi je za prvo let nekako zadostval, pol sem začel sanjati v kakšni turbini pa kompresorju, ampak se mi zdi, da tak malo starejši avto, ki je to, mu prisilno polnenje res ne paše, ne. Mora biti atmosfera. Tem sem se odločil, ok, če se grem atmosfero, pa če se grem orang, bom raj kakor da vlagam v tist 1.6, pač začel z nekaj malo močnejšim. Seveda folk je govoril, kaj swapijo, ampak to finančno ni glih najboljša odločitev, ker rabeš drug most, adapter, zamenjalnik in tako naprej. No in pa sem vzel drugo najboljšo opcijo, ki je bila 1.8 motor, sicer ni iz 1.1 originalno, ampak je iz N-Bake, iz faceliftane N-Bake. Mislim, da je motor tam letnik 2003, originalno je bil v japonskem avtu, ki so ga pol propeljali v Anglijo in od tam ga je pa en Poljak, ki jih tako se dela kupil in jo je dal narazen. Turistična izkušnja človeka in avta.